Lepo pozdravljeni v novi oddaji Prebujeno srce Slovenije. Kdo je Mojca Debelak? Kot otrok je bila precej nenavadna. Starša sta izgubila kar nekaj energije, da bi jo razumela, saj je bila v filozofskem smislu že kot majhna deklica zelo kompleksna. Domačim je spontano kot otrok napovedovala dogodke, na kar so se sprva odzvali s humorjem do trenutka, ko je sredi zimskega dne v Ljubljani kot 16-letno dekle po telefonu poklicala domov in povedala, da stara mama leži v svoji hiši na tleh mrtva. Starša sta informacijo preverila in žal ugotovila, da je resnična. Intuicija se je na to vse pogosteje oglašala. Največja Mojčina prelomnica je bila nedvomno dolgotrajna mamina bolezen in njena smrt. Ob materini bolezni se je globoko transformirala, saj je počasi skoraj 2 meseca skupaj z njo umirala v tujini, ko je v bolnišnicah skrbela zanjo in se učila darovanja in nesebičnosti. Tako je še kot študentka ekonomije ugledala življenje v popolnoma novi luči in se poleg rednega študija in dela v medijih začela poglobljeno izobraževati na več področjih, ki se dotikajo človeške psihe, zavesti, podzavesti, karme, medijstva, okultnih znanj, metafizike in moči misli. Dokončala je šolo za bioterapeute Marjana Ogorevca, pridobila nacionalno kvalifikacijo za maserja, se izobraževala na področju vedske astrologije Džotiš, se v želji izkustveno spoznati vedsko znanje in sanskrit podala tudi v Indijo, obiskovala je šolo hipnoze, tečaj sistemske postavitve družine, opravila različne tečaje meditacij in joge, predvsem pa je poglobljeno raziskovala lastne intuitivne zaznave preko dihalnih vaj s postenjem ter umikanjem v samoto. Le v 23 dneh je tako večinoma po noči prehodila 820 km dolgo špansko-romarsko pot El Camino v Španiji in se z namenom samospoznavanja in samozdravljanja podala tudi v svet raziskovanja svete medicine. Napisala je tudi svoj knjižni prvenec zbirko pesmi Božanski ljubimec, ki jo je napisala po nareku od zgoraj v eni noči, zbrana sredstva od prodaje pa je namenila otrokom s posebnimi potrebami. Pri 25 letih je odprla energijski center Mojči in začela delati z ljudmi, saj se ji praksa zdi ključna. Pomagala je številnim odraslim in otrokom do sebe, da dejansko zgradijo sebe, se dokopljajo do svojih moči in potencialov, pozdravijo telo in dušo. Ob tem je pisala o svojih spoznanjih tudi za različne medije, danes je z njo že 12 let dela na seminarjih, tečajih, celostnih potovanjih in individualnih terapijah. Svojo drugo večjo iniciacijo je doživela s prihodom svoje hčerke, za katero pravi, da je poleg življenja njen največji učitelj. Intuicija, ki je bila kot dar položena v zibelko, se je skozi njeno delo le še poglabljala in ji danes omogoča, da izmojstreno precizno bere informacije biopolja. Njene življenjske izkušnje in znanje podaja preko celostne terapije, Schumann-Tesla regeneracije, hipnoterapije, regresije, karmične, intuitivne diagnostike, uglaševanja duše, sistemske konstelacije, reiki terapij in iniciacij, zvočne terapije, džotiš svetovanja, torej vedska astrologija, medijstva in natalne karte podzavesti. Hvaležen sem, da se je odzvala mojemu povabilu gospa Mojca Debelak. Lepo pozdravljeni v novi oddaji Prebujeno srce Slovenije. Z menoj ponovno krasna izjemna gostja, Mojca Debelak, lepo pozdravljena. Ja, hvala za povabilo. Ja, z veseljem. V napovedniku sem že povedal, da si kot mala deklica bila dostikrat nerazumljena, mogoče neobčutena, tudi strani staršev. Nam lahko nekaj več poveš za začetek o tem? Ja, spominjam se sama, nekaj sta mi pa tudi sama dva povedala, da sem bila pač nenavadna deklica. Zelo veliko sem se zadrževala v naravi, namesto da bi se mogoče igrala s kakšnimi punčkami, sem raje gledala v nebo, zvezde. Staršema sem velikokrat govorila, da sem tam zgoraj doma, ne tukaj, tako da sta pol imela težavo, kako me zdaj umestiti v ta prostor in čas, in verjetno si mislim, da pač jima ni bilo enostavno, no, z tega vidika, ne. Nista mogoče razumela te moje notranje introspekcije, ki je bila mogoče že od malega bolj globoka, ne. Vse sem zaznavala drugače kot večina sošolcev ali pa prijateljev, no. Bolj intuitivno, ne? Ja, že od malega sem pesmi pisala, zanimala me poezija, rahločutnost, tankočutnost, kako sebe začutiti in pač zaradi tega tudi veliko vračanja v naravo, a ne.
In ta del sta sicer sprejemala, ampak tisto, ko sem pa filozofirala, ne, je bilo včasih malo tuje. Ne. Ja. Dejansko. Ne. In potem je bila ta zgodba, ne, ko si dejansko videla intuitivno, ne, kako stara mama leži, ne, mrtva, in potem se je zgodil en tak. Sta začela mogoče bolj verjeti. Ja, to je bila zelo močna zgodba, res, ker pač se je zgodilo iznenada in ravno to je ta intuicija. Ne? Intuicija ni špekulativni glas razuma, uma, ni nekaj, kar je naučeno, kar predpostavlja v nečem, ne? Ampak preprosto pride, gre samo za neke vrste kvantni skok. Ne? In ko sem bila stara 16 let, se mi je to res močno zgodilo spontano. Ne? Se pravi, da sem pač prosto videla tisto staro mamo na tleh in nekako stimulirala mamo in očeta, da gresta pogledat kljub hudi zimi sicer, ne, ima je bilo malo odveč, ker je bilo do stare mame pač precej vožnje, ampak so jo našli potem mrtvo, ne, tako da zelo zaupam v ta tihi glas, ki prebiva v nas, ne zdaj samo v meni, ampak večina ljudi nažalost z njim ni povezana, ne. Ampak intuicijo načeloma imamo vsi, ampak ni prebujena, ne, jo je treba nekako zbuditi. Kako si, v bistvu, okay, ti si se že rodila s tem, kaj pa recimo bi svetovala drugim ljudem, ki so bolj v glavi pa v raciju, ne. Dejansko je tak glasen, ne slišijo v bistvu intuicije. Jaz tako mislim, zdaj s tem razumevanjem, ki ga imam danes, pač ločim podzavest, zavest, in nadzavest. In če se mi ne povežemo z instinktom v sebi, ki v bistvu upravlja vse funkcije, tudi naše nagone, če ga mi polno ne ozavestimo, če se ne sprehajamo po tej podzavesti in porušimo, če sem rečela, berlinski zid med podzavestjo in zavestjo, ne bomo nikdar mogli pravzaprav priti v stik tudi z nadzavestjo, se pravi z intuicijo, s tem čistim glasom, ki nas pač vodi v smeri, ki je za nas optimalna in nam tudi v bistvu ponuja rešitve, ne. Ker recimo jaz tako doživljam, da je nekako naučen, determiniran, on ima samo neko skladovnico podatkov, tistih izkušenj, ki jih je že doživel. Medtem, ko se sreča z nečim novim, ne zna pravzaprav najti rešitve, ker še nima izkušnje s tistim novim. Medtem, ko intuicija je pravzaprav čista rešitev. Intuitivni glas je tisto, kar ti pokaže nekako pot naprej, in rešitve lahko za težke stvari, recimo matematične enačbe in tako naprej, lahko je zelo praktično. V resnici se tega smo v zgodovini kar nekaj pravzaprav videli in doživeli in beremo o Nikoli Tesli in podobno, ne. Se pravi, to so bili ti intuitivni, inspirativni glasovi, ki so lahko pač prišli v njih zato, ker so bili dovzetni, zato, ker so svoj zavestno odprli, da obstoja morda še nekaj več in da je nekaj, kar je nespoznavno, nedojemljivo in da ti v bistvu kot človek zavestno dopustiš, da si pripravljen videti tisto onkraj. In s tem se ti v bistvu odpreš. Je pa res, da sama mislim, da tudi določen način življenja podpira potem intuicijo. Od pravilnega spanja, prehrane, ukvarjanja s seboj, ker večina nas gleda navzven, vse ceste vodijo navzven, ukvarjamo se z zunanjim svetom, vedno več se ljudi gleda tudi navznoter, ampak zato še vedno nimamo toliko potrpljenja, bi rekla, na splošno. In šele zdaj se mi zdi, da se budi ta potreba v nas, da se ozremo tudi znotraj sebe. In to je pravzaprav po mojem mnenju najboljše vodilo za to, da sebe boljše slišimo in ustvarimo v svetu tisto, kar je arhaično dobro, kar so večne vrednote in niso naučene in jih ne postavlja družba, ampak izhajajo iz srca. Dejansko je prišel ta čas, vsa ta kriza in korona in zdaj vojna nas prebuja, nas dejansko moramo se prebuditi, nimamo druge, če pa želimo iti naprej kot človeštvo. Kliče nas, zato ker ljudje, ki so zelo močno v umu in ta svet pravzaprav preferira ga časti. Se pravi, tudi ko imaš ti otroka, če ti otrok pove, da bo umetnik, da bo glasbenik, te kar malo strah rata, če to pomeni morda, da bo tudi brezdomec, nehote. Ker pač čaščeni so poklici zdravnika, znanstvenika in tako naprej. In ta je v družbi, če mene vprašaš, pač postal pretirano cenjena. In mogoče vsa ta situacija zdaj nakazuje na to, da se moramo znati meditativno umiriti v sebi, ker za mene meditacija pa tako kot nek prazen prostor, kjer tudi znanje več ne šteje.
v bistvu moramo vse izprazniti, da bi lahko ti intuitivni glasovi, ki zdravijo tudi našo podzavest, torej tudi, bom rekla, naše obrambne mehanizme, naše patologije, a ne, to je tisto, kar je ključno. Se pravi, da se izpraznimo in gremo v to tišino znotraj sebe, a ne. In zato zdaj to čutimo, ker je v svetu toliko neke teme, da rečemo, toliko enih težav, ki so začeli odslikovati pravzaprav tudi naše težave, da imam jaz občutek, da je edina pot, da gremo pozdraviti ta notranji del, da bi lahko ustvarili novo realnost. Torej dejansko transformacija vseh tistih bremen preteklosti, vzorcev, travm, bolečin, kot človeštvo smo, vemo, v veliki inkarnaciji doživljali marsikaj. Podzavest je zelo velika in jaz, ko delam pač izkustveno z ljudmi, vidim, kako mi bežimo od sebe, kako mi bežimo celo od intuitivnih zaznav, zato ker se v resnici boji intuicije, ker intuicija je revolucionarna, je nekaj novega, je nekaj neslutenega, ona ni logična in te dostikrat pošilja po poteh, ki so nekonvencionalne in tega se straši, ker ne vidi nobene logičnosti v tem, ne vidi smisla mogoče celo, ne? A vendar zanimivo je, da ko poslušaš intuicijo, najdeš več smisla kot poprej, ko si mogoče malo bil bolj zakodiran v umu, ne? Intuitivna pot je zelo svoja, zelo unikatna in vendar, vedno znova, kot tudi jaz pač pri sebi gledam, pravilna, zame pravilna, je tista božanska izbira srca in ljubezni, ne? A nam lahko zaupaš še, ne vem, primer, kot je intuicija, poleg tega, kar sva že omenila, vodila na pravo pot, pa si bila mogoče v dvomu, pa je govoril eno, ne, srce je govorilo drugo. Imaš še tak primer? Mislim, nedvomno je bila za mene največja prelomnica mamina smrt, a ne. Po noči sem recimo sanjala, da se je prišla posloviti in tako naprej, čeprav so zdravniki rekli, da so obeti krasni, a ne, da so izvidi čudoviti in da to pomeni, da bomo šli kmalu domov. In vendar sem je sanjala, da nekaj ni v redu in da se od nje poslavljam in da ona pravzaprav mi sporoča, da jo bo mogla spustiti. In zjutraj ob 1:05 je zazvonil telefon, skratka, ne, da je pač voda zalila pljuča in da pač so to zadnje njene ure. Tako da, mogoče sem imela to srečo, da sem že zelo zgodaj zaznavala, da to, kar sanjam, te uvide, ki jih dobivam, da so se nekako hitro zmanifestirali v realnosti in sem dobivala potrditve. Zato sem najverjetneje tudi potem, ko umrla, in sem dobila enak močan preblisk, da naj ne delam v tisti službi, ki sem jo takrat pač opravljala, da ne grem čisto svojo pot, sem verjetno temu lažje zaupala, ne. Čeprav ta moja pot je za mene pomenila, da sem bila mlada, študentka, še vedno neizkušena, diplomo sem delala, zelo varno službo sem imela. In na drugi strani sem se potem pač kar odpravila čez noč, v Kranj, najela res drag prostor, nisem vedela, kako ga bom plačala. Vse je bilo tako neznano, polno nekih neznank, lahko bi me bilo zelo strah. Ampak ta glas je pa not govoril, do it. Zaupaj, vse bo v redu. Naredi to. Ja. In res, še danes živim to zgodbo, ne. Nič strašnega se mi ni zgodilo. Ja, dejansko, ne. Torej, glas duše, glas srca, intuicija, kakorkoli, ne, je vedno nekako prava pot. Mogoče vedno ni lahka, ne. Mogoče dostikrat težja kot tista, ki je ustaljena, ne. Ampak je tista, ki nas pelje naprej, ne. Ja, zato ker te ustaljene poti so navidezno varne, ne. Ampak tam v teh navidezno varnih poteh, tako kot jaz doživljam, mi mrtvimo. Zelo hitro, kar je poznano, postane rigidno, kar je rigidno, poraja neke vrste otopelost. Ko pa ti slediš intuiciji, si pa ves čas v stiku z življenjem, si kot reka, brbotaš, žuboriš, tečeš in se prilagajaš neprestano zunanjemu okolju. Se pravi, si zelo fleksibilen, si mehak, ne gre drugače, a ne? In se tudi kot osebno zato kultiviraš in privzgajaš ne samo zaupanje, ampak pravzaprav tudi neko vedenje, ki je že v nas, da smo mi prišli biti sem živi, ne pa omrtvelo, kako bi rekla, varni, ne. Tako da mi veliko pomeni to, če ljudje razlagajo o tem, da pridejo v stik s to intuicijo in si upajo živeti. Res mi veliko to pomeni. Dejansko nas te težke preizkušnje, ne, kot je bila recimo smrt tvoje mame, nas dodatno inicirajo, nas dodatno prebujajo, ne, čeprav je težko, čeprav ne. Je stiska, ampak potem dejansko gremo na nov višji nivo zavedanja. Mislim, nedvomno mene je to iniciralo, ker sem bila stara pač 16 let in sem pač videla stara mamo, nekako leži na tleh, pač prvič vidiš neko truplo, se moraš s tem soočati. To nehote nabije prostor še z novimi emocijami, subtilnimi občutki, ki jih v resnici še ne poznaš, ne veš, kam jih umestiti. Mi smo še v bistvu žalovali na star način, se pravi, da celo, bi bila stara mama v krsti 3 dni in smo pač bdeli ob njej in
se jo spominjali in pripovedovali zgodbe. In ne bom nikdar pozabila, čeprav bi nekdo rekel, da je to mogoče strašna slika, ki jo zdaj opisujem, v resnici nisem še nikdar začutila več topline kot v tem trenutku, da smo bili zbrani vsi svojci, vsi prijatelji, povezani in smo jo obujali in smo jo imeli radi in smo jo spuščali onkraj in smo se povezali na globi ravni. In to so ti trenutki, ki zelo veliko štejo in so iniciacija. Absolutno, ne? In tega nam manjka v teh časih, a ne? Ja, vse hitro, vse bolj tako mimo teče, a ne? In si ne vzamemo časa za bistvene stvari, a ne? Drug za drugega, da izklopimo mogoče vso to norišnico zunaj, da manj delamo, da najdemo načine mogoče, da manj delamo, in si več kvalitetnega časa jemljemo za srce in dušo. Ker imela sem to prednost, da sem bila že od malega v stiku z umirujočimi ljudmi, se pravi po stari mami se mi je to še dogajalo naprej, da sem bila vedno na nekih krajih, kjer je nekdo umiral. In ti ljudje so mi pripovedovali zgodbe, da najbolj obžalujejo to, da si niso vzeli časa za dih, za svojca, za pogovor, a ne. Stari ljudje so bili tudi navajeni zelo veliko delati in vse delo je vrednota, ampak se mi zdi, da smo začeli pretiravati v tej smeri in da izgubljamo ta pravi notranji kompas, da se moramo znati tudi ustaviti in biti, in doživeti in se umiriti v lepoti obstoja. Tako, ne, zadihati, ne vem, začutiti sploh sebe, svet. Kako ti poskrbiš za sebe, recimo? Ja, kar rada na različne načine, ne. Veliko mi pomeni narava, kadarle imam možnost. Meditacija se mi zdi, da je že nekako kot ščetkanje zopet, rečem, je del mene. Zelo rada se igram tudi s kakšno samohipnozo, rada zelo ljubim somatiko, ker posnema pač gibanje dojenčkov, to mi zelo veliko pomeni, da se učim res sprostiti telo, ne samo nekaj telovaditi in ga mora biti še bolj zategovati. Potem so pa tukaj seveda tudi odnosi, ki so pa moja najvišja vrednota in ogromno delam na tem, da imam transparentne, odprte, kvalitetne odnose. Tukaj je pa največ dela, ne, za vse nas. Tukaj je največ dela, ampak sočasno se najbolj obrestuje in lahko rečem samo hvala ljudem, ki me obkrožajo, ker so resnično čudodelni in tudi sami odpirajo srce na stežaj in zato se tkajo ne samo lepe vizije, ampak tudi lepe zgodbe. Odlično, bova nadaljevala v kratkem predahu, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Lepo pozdravljeni v drugem delu oddaje Prebujeno srce Slovenije, z mano je krasna gostja Mojca Debelak. Mojca, od kje pa recimo dobivaš ti ta intuitivna sporočila, ki so menda kar točna, sem slišal, ne? Ja. Jaz bi rekla, da to ni tako mistificirano, kot ljudje radi umsko, a ne si to tolmačimo. Za mene je telo skupek frekvenc, vibracij, je podatkovna baza, podobno kot računalnik. In ukolikor se izmojstriš v tem, da bereš te podatkovne informacije, se samo dokoplješ do podzavesti človeka, s katerim delaš in je intuicija orodje, ki ti samo to vedenje prezentira, a ne? Se pravi, ti samo odpiraš te datoteke s pomočjo intuicije in razbiraš to, kar človek je, zato da bi se on polnil zavestjo in zato zmogel hitreje napredovati, a ne? Ker drugače se leta in leta lahko ciklamo, preden mi ugotovimo ali pa začutimo ene lastne vzorce, ker smo tako zelo potopljeni v njih, da je sebe dostikrat najtežje videti, ne? In z tega vidika jaz intuicijo blagoslavljam, sem ji zelo hvaležna, ker je res pri meni, si upam trditi, zelo specifična, zelo natančna, je tudi zelo prizemljena, se pravi, človek vpiše ne samo vzorce, ampak kako deluje, kakšne je imel starše, kaj mogoče ponavlja v tej inkarnaciji, kam je smotrno usmeriti energijo in pač večina ljudi po vseh teh letih mi predvsem potrdi, ne, tudi potem kasneje, ko živijo in vidijo, rečejo, tako je pač nekako, kot si rekla. To ni enako vedeževanje, to je samo potopitev v biopolje, ki je nabor te modrosti, tega vedenja, ki prebiva v nas. Tako da jaz sem samo tolmač tega v resnici. Torej dobiš informacije iz tega polja in enostavno prebereš. Torej ukvarjaš se pa z različnimi tehnikami, pač Schumann, Tesla, regeneracija, hipnoterapija, regresija, karmična diagnostika, reiki terapije, zvočne, džotiš svetovanja. Kaj imaš najraje od vsega, oziroma kje ti najbolj to nekako zavibrira? Pa jaz mislim, da pravzaprav celoto. Zato, ker človek v mojih očeh je izredno kompleksno bitje in kar služi enemu, morda ne služi drugemu. Zato vsa ta različna področja, kjer se lahko človekove psihe, telesa dotikam na različnih nivojih in v bistvu tako kot pri klavirju, mogoče lahko objamem vse tipkovnice, ne, in človeka na ta način tudi uglasim, ne, v njegovo
sebstvo in ga postavim v to, kar je on v svojem bistvu, ne? V to ljubezen, v to ravnovesje. Tako da težko bi izbrala eno, a ne, področje, se mi zdi, da pri meni res se vse preliva, je preplet, je kot neka tapiserija. Ja. Dejansko in potem z različnimi tehnikami, pristopi dostopaš do podzavesti in pomagaš ljudem, da se osvobajajo vseh teh bremen preteklosti. Ker če ravno recimo izberem podzavest, včasih pri kakšnih ljudeh recimo pa zaznam, da pa se morajo tudi izraziti, imajo recimo zaprto, rečemo, grleno čakro, ne. In tam je tudi zelo pomembno, da znaš človeka toliko odpreti, da lahko izrazi, da si upa izrazi tudi tisto, kar je mogoče v njegovem umu dojeto, kot da je neprimerno ali pa da se ne sme. Tukaj se res prostijo ogromne energije, ne, in ljudje zacvetijo. Tako da ti različni pristopi se mi zdijo nujni zato, da vsak dobi tisto, kar resnično potrebuje. Zelo smo si različni tudi v tem smislu duhovnega popotovanja vase, osebne rasti in tukaj se mi zdi, da je treba biti nekako prilagojen potrebam človeka ali sobitja. Definitivno in potem zaznati tudi, kaj je tisto, kar ta oseba rabi v danem trenutku in potem na ta način pomagati. Okay. Napisala si tudi svoj prvenec, Božanski ljubimec. Povej nam mogoče kaj več o tej knjigici, o čem govori? No, neke noči sem se zbudila in zapisale so se vse pesmi. Tako da sem tudi sama na celo presenečena, to mi je potem pač pregledal gospod, ki se je pač spoznal na literaturo in je rekel, to pa je vseeno za knjigico zrelo. In noter so pravzaprav je res, da poezija, ampak jaz temu rečem bolj duhovna alkimija, zato ker nas vsaka pesem nagovarja k tistemu, kar v resnici v globini sebe vsi iščemo. Tukaj noter najdemo sebe v smislu ljubezni, modrosti, mogoče kakšna pesem terja neke razmisleke, nas izprašuje, kdo smo, kam gremo, kaj je ljubezen, da se začnemo to spraševati. Ampak ta knjigica je med drugim nastala tudi zato, ker sem si zelo želela sodelovati z mladimi, ki bi naslikali moje pesmi, tako da so potem to opremili otroci, ker njih imam tudi zelo rada za sličicami, kako si oni tolmačijo pesem v sliki. In na koncu smo pa zbrana sredstva dali otrokom s posebnimi potrebami, zato ker v globini sebe verjamem, da ko nam gre dobro še posebno, moramo nekaj vračati v svetu in družbi. In pogledati na tiste, ki niso toliko v umu, so pa v srcu. In to otroci s posebnimi potrebami nedvomno so. In so biser naše družbe. Tako da ena lepa zgodba se je stkala tudi s tem. Nam lahko prebereš mogoče kakšno? Lahko? No pa dajmo tole, kar se je tukaj odprla. Duša. Majhna, prosojna, barvna, barvita. Kje domuje? Kdo jo kliče? Vabi? Komu kljubuje? Razcapanka ali urejena dama, sveta ali večini le nema uganka. Kdo je ona, ta skrivnostna izbranka? Ima mar krila, da letela bi, živela brez zavor? Kako? Morda moj je njen zapor. Če zna leteti ona, znam mar jaz. Se prepustim lahko, skočim čez stopnico, padem, doživim poraz. Morda za njo poraza ni, jo vabi le izkušnja. Subtilna, kakor je, mi pravi slutnja, mirno ubira strune, duša moja, da izvenela bi v svojem zvoku, kakor lutnja. Poboža dušo dejansko. Lepo. Lepo. In koliko jih je noter zapisanih? Točno toliko, kolikor je v retencu naših hrbtenici, to pa ti bolj veš. Zanimivo, ja. Neverjetno, ja. Torej, to je bilo skanalizirano? To je bilo eno noč skanalizirano, potem je samo še pač slovenistov pregledal, popravil in je šlo kar hitro v tisk. Ok, in bova podarila tudi 3 knjige, mogoče še poveš nagradno vprašanje za naše? Ja, lahko odgovorijo, komu so bila sredstva namenjena, ki smo jih zbrali od prodaje te knjigice. Super, no, si že prej povedala, tako da verjamem, da ne bo težko.
Okay. Bila si tudi na tej poti, ki je znana Camino, a ne? Kako pa si doživljala mogoče to pot, a ne? Dosti ljudi govori o velikih transformacijah, ki se dogajajo, ko so na taki poti duhovni, ne? Na poti navznoter. Kaj se je tebi dogajalo? Zelo zanimivo. Jaz sem svoje popotovanje začela v Saint-Jean-Pied-de-Portu. Moj nahrbtnik je imel nekje 25 kg in čez Pirineje s takšno kilažo je res noro potovati. Tako da sem se kot prvo, se mi zdi v prvem delu te poti učila osvoboditi od večnega balasta. Tako da sem potem nahrbtnik dobro prečistila, poslala večino stvari domov in se naučila hoditi z minimalnim. In to se mi zdi bistvo, da se pravzaprav oluščimo vsega tistega, kar nas utesnjuje in obremenjuje. In ta nahrbtnik se mi zdi, da v simbolnem smislu je na to nakazoval. Veliko sem hodila sama, ker je bilo tisto leto ta pot zelo oblegana. Resnično je bil tako kot nek turistični vrhunec, zelo je bilo veliko povpraševanja, je primanjkovalo postelj. In jaz sem ugotovila, če sem prišla v alberg, v prenočišče ob, ne vem, popoldne ob 3, 4, 5, kar je sicer neka normalna ura za romarja, je bilo že vse polno, nisem imela kje spati, zato sem se odločila, da bom romala ob 3 ponoči. Nekje ob 3 do 4 ponoči sem odhajala na pot in se mogla pravzaprav soočati tudi s temno nočjo duše, ker nehote na taki poti, ki je samotna, hodiš tudi čez velike kraje, tudi kriminali, nasilje, so tam bolj domači kot mogoče tukaj. Se nehote, ko imaš čas in ko hodiš, pravzaprav sprašuješ tudi, o smislu hoje, koliko si v resnici varen in tako naprej. Tako da sem neke noči pravzaprav tudi doživela napad nekega, dajmo reči tega vaškega posebneža, ki mi je grozil z nožem in mi želel vzeti pač tisto skromno premoženje v nahrbtniku. In se prav spomnim, da je en del mene rekel, ok, če je to v najvišje dobro, naj se pač zgodi. In sem samo zaprla oči in čakala, da se bo zgodilo tisto, kar naj bi se. In zanimivo, da je ta vaški posebnež potem se v hipu premislil, pograbil kolo in tako kot je prišel, je tudi zginil v tisto temno noč. Zelo zanimiva izkušnja, tako da jaz sem na njej veliko kontemplirala, se pogovarjala sama s sabo, delala zapise, premišljevala mogoče še globje o smislu življenja, zakaj sem tukaj. Velikokrat sem se zalotila, ko je zjutraj vzhajalo sonce, da sem pomislila na vse poslovneže, ki v svojih betonskih zlatih kletkah dihajo postan zrak. Kakšna svoboda je pravzaprav biti v tej prostranosti in jo polno doživeti in biti tukaj in zdaj z minimalnim, a vendar je morda ravno to tisto, kar resnično sreči. Ja. To je tisto, ja. In ko ničesar več ne potrebuješ, ne privlačiš vse. Ja, ko si prazen in izpraznen teh pričakovanj, mogoče celo želja, kar je ljudem tuje na začetku, zdaj si ne smem več nič želeti, a potem kaj, ker lahko umrem ali kako. Ampak ravno to je, ko si popolnoma nenavezana, si pretočena in res pritegneš tisto, kar jaz tudi malo rečem, da ti pripada po božanski volji, ne po tvoji ego volji. Tako, ja. Super, odlično. Veliko izkušenj imaš z ljudmi, mogoče še dejva kakšno na to temo. Kako, recimo, kaj ljudje povejo, mogoče v tvojem delu, kakšni so tisti uspehi transformacije, na katere v bistvu gledaš z eno radostjo mogoče? Ja, najbolj sem pravzaprav po eni strani, če sem čisto iskrena, ta hip pretresena, ker zelo veliko delam z otroci. In pravzaprav opazujem, kaj je ta celotna COVID situacija, socialna omrežja, kaj pravzaprav napravijo naši psihi, kadar za to še ni pripravljena, in otroci so še v izoblikovanju te svoje identitete, nekega jaza. In tukaj vidim ogromno žalostnih zgodb. Moram priznati, da se mi včasih vseeno malo trga srce, ko vidim 12-letno punčko, ki joka zato, ker gleda napad na Ukrajino in se s tem popolnoma poistoveti in čuti, da to prihaja recimo tudi k nam. To niso meni osebno lahke zgodbe. Mi je pa vedno v navdih, ko starši rečejo, ponavadi že po prvi terapiji, včasih pa je potrebna tudi naslednja ali 3. Jaz sem takšna, da si želim čim manj terapij, iskreno, to je pač moj in potem njihov uspeh, pomeni, da dobro timsko sodelujemo, da smo dojeli poanto. Sreča in radost je, ko vidim, da že včasih po eni terapiji mnogo boljše, da so se iskrice vrnile nazaj v oči, da je nasmeh se spet zarisal na obrazu in da je otrok iskreno zmožen intuitivno videti,
smislu spet, da najdeta svoj kompas, tisto, česar se radosti. Tako da zdaj zelo pospešeno delam z otroci. Je pa res tudi veliko, se mi zdi, izkušenj na področju partnerstev. Se mi zdi, da so se res zelo prevetrila. Primorani smo se bili vprašati najverjetneje, kaj sploh hočemo, koliko smo sposobni delati kompromise, srečati se v tej raznolikosti in vendar jo častiti v smislu, da nas dopolnjuje, da je manj te potrebe po spreminjanju. Mislim, da zdaj vsi tudi zelo veliko delamo na področju ega, kako ga harmonizirati, ker smo pač nemirni, živčni, netolerantni, vznemirjeni hitro, utrujeni, naveličani vsega in tako naprej. In seveda to je pa zdaj pravo mojstrstvo, kako priti do srca, ga odpreti. O tem se zelo veliko govori, ampak večina ljudi v praksi pada. Kako odpreti srce, da ko imaš občutek, da sediš s svojim sovražnikom, sočasno čutiš sovražnikom, da ga imaš rad, da je vse v redu, da smo se prišli samo odslikati in dopolnjevati in da se vsi predvsem iz tega lahko nekaj učimo. Tako je. Super. Bova nadaljevala po kratkem predahu, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni še v zadnjem, tretjem delu oddaje Prebujeno srce Slovenije. Z menoj krasna gostja, Mojca Debelak. Mojca, kako pa poteka taka tvoja klasična, recimo, terapija? Oseba pride k tebi, ima določeno težavo, recimo, nam lahko malo bolj podrobno opišeš ta proces. Ja, mogoče se iz tega loti malo bolj nekonvencionalno. In sicer najraje imam, da oseba prvič, ko pride k meni, molči. Tako da prvi del je moj, brez da osebo poznam, na ta način seveda vstopam lahko nevtralna, v to biopolje. Da nič ne veš o osebi prej. Tako. In razberem tisto, kar ona je, oziroma kar je ta hip ključno, da ona ozavesti. Torej, prvi del je ozaveščanje in šele na to oseba to recimo potrdi in dopolni na način, kako ona vidi svoje probleme in kaj bi rada razrešila. In potem ponavadi tam, kjer je nek problem, osebo vodim tudi v pogovor, da tudi sama nekako širi pogled in dojame čim bolj celostno, zakaj se to dogaja in kje v njej prebivajo moči, da pravzaprav preraste tisto, kar je treba prerasti oziroma osvoboditi. In potem zadnji del terapije je pa praktičen, se gre pa pri meni na Schumann-Tesla sistem, zato da se telo desno-sučno skalibrira, telo se močno sprosti, zato se odpremo lažje in tam pa dostopamo do teh nivojev podzavesti in potem na koncu nadzavesti. Se pravi, da presvetlimo podzavest in na koncu človeka pripnemo, da je temu reči na njegovo dušo, ki ima sposobnosti samozdravljenja. Rada tudi položim kdaj komu kam roko, ker zelo rada delam z energijo. Jaz osebno sem pač ljubiteljica reike, zato ker je taka stara, tradicionalna metoda in očitno meni so te arhaične stare stvari tudi malo ljube. In sem zvesta zdaj že 12 let in mi zelo služi tudi, kar se mojega zdravja tiče, tako da zelo zaupam v to in rada potem to kombiniram. Včasih vključim tudi kakšne zvoke, nekje v meni prebiva tudi kakšna šamanka in rada bobnam, rada pojem. Na različne načine pravzaprav nagovarjam človekovo bit, odvisno spet, kaj potrebuje posameznik. Tudi preko postavitev družine, Postavitev družine mi tudi zelo ljuba, jo celo zdaj nadgrajujem. Na sebi veliko delo, jaz to tehniko tudi, Ja, zelo ljuba, zelo močna. Jaz jo sicer nadgrajujem, postavljam tudi planete, postavljam podzavest, kar mogoče drugi terapevti ne, tako da jaz sem pač zelo radovedno biti in rada širim stvari, raziskujem in moram reči, da so rezultati izjemni. Kakšni so recimo taki povratne informacije, recimo, kaj ti ljudje povejo potem? Ja, recimo, če osebo bilo nečesa strah, mi reče, ne vem, ne znam razumsko pojasniti, kaj se mi je zgodilo, ampak me ni bilo več strah iti na razgovor za službo. Potem opisujejo, recimo, pri sodelavcu Mihu je bila ena zanimiva zgodba, smo postavljali njegovo družino enkrat in čeprav on ni imel globokega stika s svojo babico, je po postavitvi prišla do njega in ga objela in mu mislim, da prvič, ko je iskreno sama od sebe rekla, da ga ima rada. Se pravi, to so ti čudeži, ki se zgodijo v tem kvantnem polju, ker se potem vsi povežemo in se zgodi ta transcendenca v smeri ljubezni, da se povežemo in da se lahko družinska matrika zharmonizira, da vsak zasede svojo vlogo, ker takrat je družinska baza pretočna in smo vsi lahko to, kar smo. In smo vsi vključeni in to je lepota tega življenja. Mi si želimo v resnici pripadati. Tako je. Ja.
Ja, in ker so recimo v družinski matriki včasih kakšni posamezniki izločeni, ker so alkoholiki in tako naprej. Ali pa kakšni otroci, ki niso bili priznani. Ne? Točno, recimo, se ruši pravzaprav ta harmonija odnosov pri vseh članih. Vsi grejo potem v neke patologije ali pa neke odvisnosti. Tako. Zanimivo. Ja. Torej dejansko veliko vsega mi nosimo v tem našem nezavednem, in je kar ta proces tega lupljanja čebula, da se plast za plastjo odmetava vse tisto, kar mi nismo, postopno prehajamo v stik s svojo bitjo, resnico, s tistim, kar smo. Jaz osebno bi ljudi še nagovorila, da razumem, da smo bili vzgajani v smislu, da je naš gospodar, ampak postal naj bi v procesu osebne rasti dober služabnik, dober oproda. Gospodar je v resnici naša bitje, naša nadzavest, duša, kakor želimo to imenovati. In kadar služi duhu, se nam dogajajo resnično lepe, rečemo včasih tudi čarobne stvari. Lepo teče življenje, znamo najti kompromise in tako naprej, smo bolj mehki, to, kar sem uvodoma razlagala. Problem pa je, da ta umska struktura človeštva, tudi šolski sistem je narejen na način, da hočemo vse kontrolirati, kako zelo pametni smo in se potem učimo podatkovno in mislimo, da smo bolj pametni. V resnici pa samo aktiviramo sposobnosti, ki jih imamo že od nekdaj v sebi. In mislim, da se moramo začeti zavedati, da je zelo pomembno opuščati kontrolo. Preveč smo skontrolirana bitja, vse bi kontrolirali od tega, kaj jemo, kako se oblačimo, kaj rečemo, koga imamo radi, koga nimamo radi. Skratka, vse tako, zelo je umsko, neka paradigma in intuitiven način življenja in zdravljenja sebe pa pomeni, da sem spontan. Da sem spontan in da dovolim, da si življenje poraja na neupisljiv način. To je ta radost, igrivost, da postanemo spet otroci. Ker to je bilo tudi zelo utišano v teh sistemih, vse v šolstvo in tako naprej. Recimo, jaz sem bila svoje čase na začetku potem mogoče malo bolj ortodoksen terapevt ali učitelj, kakorkoli me kdo želi imenovati. In se spomnim, da sem bila v beli obleki kot medicinci in sem se strogo ločila in neke distance ustvarjale profesionalne, navidezne. Potem sem ugotovila, da jaz to delam, ker me je strah sebe, ker me je strah ljudi, ker se je treba človeški duši približati in včasih to pomeni dotik. Seveda moramo imeti pa stvari prečiščene, da je odnos transparenten. In zadnje čase se veliko bolj dotikam ljudi, veliko raje, bolj lahkotno jih objemam in čutim, kako to zdravi in v bistvu mi se učimo približati, zbližati drug z drugim, ne pa ustvarjati te navidezne barijere. Tega je že preveč. Točno to. Tako da to se mi zdi, da je pot, da gremo drug drugemu v bližino in da se več ne bojimo. Ja, torej ta sočutni, pristni stik s človekom na nivoju zavesti, to je tisto, kar v resnici zdravi. To je tisto, kar je mogoče celo višji smisel, ker nam se velikokrat smiselni zdijo ti pragmatični zemeljski cilji, ne vem, dokončati šolo, dobiti to službo in tako naprej. Ampak v resnici človek, ki živi v umu pretežno in pade v to tako imenovano rigidnost, pravila, sistem, vedno znova opažam, da so to ljudje, ki so na nekih nivojih resnično omrtveli. Mrtvi so, kot živi mrtvici, životarijo, ne živijo. Se pravi, je zelo pomembno, če se spet vrnem, prebuditi te intuitivne glasove, ker oni prinašajo smisel in lepoto bivanja. Ta naša intuicija je umetnik, in to je hrana za dušo. Se pravi, da se znamo sproti izražati glede na notranje potrebe. Včasih bi telo plesalo, včasih bi ure sedelo, včasih bi kuhalo, včasih bi, ne vem, samo tekali. In mene so včasih ljudje gledali kot zelo resno terapevt. Ko se spomnim in potem, ko so se mi malo bolj približali, niso mogli verjeti, da se rada guncam, da mogoče rada plešem v vetru in tako naprej. Ampak to je zelo pomembno, se mi zdi, da ohranjamo in prenašamo tudi na svoje otroke. Absolutno, absolutno. Je pa res, da včasih je pa treba malo bolj resno, odločno povedati, ko se človek noče premakniti, in sem slišal, da tudi imaš to energijo vse. Ja, to je res. Ja, tako je, v meni živijo vsi planeti, če bi govorila v jeziku Džotiša, naprimer. Seveda imam tudi odločnega Marsa, vojskovodjo, ki pa včasih pride narediti strukturiran red in pri določenih ljudeh je to resnično potrebno, zato ker ne razumejo drugega jezika. Ker se ciklajo skozi svojih istih vzorcih in nočijo ven. Ta vloga žrtve imajo koristi od nje. Ker nekdo v bistvu potrebuje dotik, da ga pobožaš, da ga ljubkuješ, da ga mogoče vzpodbujaš nežno in bo vse dojel in naredil, medtem ko kdo drug rabi brca v rita. In to je ta intuicija, ki ti pove, kako pristop prilagoditi posamezniku. Odlično. Ok, še eno nagradico mava? Ja.
To je pa USB ključek, samohipnoza človek zlate dobe. Nastal je z namenom, da si pomagamo v teh težkih časih, se pravi doma, in bi ga tudi poklonila nekomu, ki to gleda in spremlja. Ok, bova dala še eno mogoče vprašanje. Ja, lahko naštejejo recimo 3 področja, s katerimi se ukvarjam. Odlično. Mislim, da sem jih prej naštel kar nekaj več, tako da ne bo težko, ne? Odlično. Ok, mogoče še za ta zaključni del, zdaj greva počasi proti, imava še nekaj časa, še nekaj 5 minut. Kaj je bila tista tvoja pot transformacija? Mogoče še tiste, mogoče kakšno anekdoto, kakšno zgodbo, da nam poveš, kjer si se nekako najbolj prebudila, bova rekla, ali pa dvignila še na višji nivo zavesti? Nedvomno, mislim, da je bila to nosečnost, potem porod in prihod moje nadobudne Anubi. Iniciatorke, ne? Ja, velike iniciatorke, ker ona me je pa takoj učila, kako iti v to spontano življenje, ker ne moreš vse planirati, to vse mamice bodo razumele, a ne, pri otroku se mogoče vse naučiš, vse premisliš vnaprej, kako boš rojeval, kako bo potem, ampak življenje teče čisto po svoje. In ona me je naučila še bolj te spontanosti, pa potem igrivosti. Res imam srečo, ker je to otrok izredno sočuten, izredno moder in mi pravzaprav ves čas odpira srce, tako da ji lahko rečem samo hvala, ker ob njej enostavno ne moreš biti nikjer drugje kot tukaj. Tako da ona je tudi ena velika moja iniciatorka. In te dejansko še prebuja, še bolj odpira. Ja, uči me, kako biti boljši človek, kako biti potrpežljiva, kako se vživeti v njeno bistvo, kako ji dopustiti njeno individualnost. Sočasno ona meni daje veliko svobode, zelo nenavezan otrok, kar zelo cenim. Tako da biti mama je pravzaprav eno veliko darilo, ki sem ga dobila. Nepričakovano. Najlepše stvari so nepričakovane, ne? Ja, in najboljše stvari so preproste, pravijo. Zelo preproste, ne? To, ko medve ali riševa, ali kaj reževa, ali gledava samo pikapolonico, si vzameva čas za to, da se čudiva, ne? To naju globoko povezuje in meni odpira zelo srčni center. In mi smo čudež, ne? Ta čudež življenja, ne? Zelo, recimo ti, ki si zdravnik, verjetno se tega še bolj zavedaš, ampak jaz se zelo velikokrat sprašujem, kako fantastično smo narejeni, kako ne smemo preveč zaupati ker bi pozabil dihati, bi pozabil pošiljati snovi po telesu, ampak naš instinkt vse to obvlada, in se vse pravzaprav dogaja nekje v zaodrju, in kako smo pravzaprav sestavljeni iz različnih delov v eno čudodelno celoto, ki vrhunsko deluje. Tako da meni se resnično iskreno zdi, da smo ne samo čudež, smo pravzaprav celo več od tistega, kar pojmujem kot čudež. Meni se zdi, da smo tako vrhunsko postavljeni v ta prostor in čas, da mora biti nad nami ena vrhunsko dovršena matematika, bom tako temu rekla. Božanska inteligenca, ki vse to vodi v bistvu zaradi... In je nezmotljiva. Tako. To je dejansko ta notranja inteligenca v bistvu celotnega obstoja, vse kreacije, vsega, kar je. Ja, vse je matematično dovršeno, da ti pritegneš točno tako osebo, da se ti v določenem trenutku točno to zgodi, kar vidimo tudi v bistvu v Džotišu. Ta sosledja so resnično čudodelna, kako se nam kdaj kaj aktivira, da se bomo selili, ljubili, se ločili ali kakorkoli. Te tendence se vse zelo lepo vidijo, in ti starodavni riši so si sicer vse to bolj v pesek risali, niso rabili programov tako kot mi zdaj, ampak so se zanašali na intuicijo. In to je tisto, kar mene zanima, kako priti v to arhaično modrost, ki je zelo stara in celo ne potrebuje več pripomočkov za to, da bi vedel. Ok, mogoče samo še za zaključek, ta zaključno vprašanje, kaj pa meniš o karmi, torej zakon karme in kako zdaj presegati to karmo. Vemo, da smo zdaj na tej točki, ko tudi astrologija več ne deluje tako, oziroma presegamo neke astrološke aspekte. Kaj meniš o tem? Ja, če živimo na umski ravni, naš um je logičen in on razume samo tisto, kar lahko poveže kot vzrok in posledico. In dajva temu reči karma. Ko pa mi v bistvu raziskujemo to nadzavest, se pravi, kako potovati onkraj tistega, kar nam je poznano, ko si dovolimo biti spontani, vse to, kar sva govorila, in da bi prišli do tega, lahko meditiramo, lahko se raziskujemo skozi hipnozo, več
več poti je, ne? Več poti vodi pravzaprav k temu, da spoznamo nadzavest. In ko smo v stiku s tem božanskim, je pa zanimivo, da se tudi naša usoda začne spreminjati nekako. Ne? Imamo vsi občutek, verjetno tudi v praksi, ki delamo z ljudmi, da stvari drugače tečejo po novih vzorcih, jaz temu rečem. Ne? In mogoče bi ti bolj znal povedati, da v 5. dimenziji ali pa 12. dimenziji stvari drugače tečejo kot v 3. dimenziji in začnejo nekako živeti druge zakonitosti skozi nas. Ne? In to je pravzaprav neke vrste razmagnetenje karme. Ne? Sama tudi menim, da če pridemo do tega pristnega, prvinskega občutka nenavezanosti, da znamo biti čuječi opazovalci, prijetno distancirani, ne hladno distancirani, da se pravzaprav zgodijo ti čudeži, ko postanemo ta polna praznina. Ne? In tam potem veljajo novi zakoni, kjer resnično življenje začnemo okušati kot to radost. Sej, mislim, da smo bili za to poslani samo, da bi radostno se igrali ja, in kreirali in bili nenavezani. In če nam ne gre, rečemo nič hudega, mogoče tukaj še ni pot, pa kje druge, in se igramo naprej. Ker življenje je igra, ne? Točno to. In jo igramo. Ja. In takrat se zbujamo v vsak dan tako polni sebe in predvsem tako zelo iskreno hvaležni, da nam je težko mogoče razumljiv dan slehernika, ki pa opisuje vse skupaj skozi oči trpljenja. Ne? Ker v teh višjih dimenzijah je vse svetloba, so ti fotonski občutki, da si vse prežemajoče bitje in da vse stvarstvo živi v tebi. In to je tak čudež, da si že zato radosten, ker lahko premikaš roke, ker se lahko pogovarjaš, ker se lahko čutiš, ker lahko izmenjujemo, soustvarjamo. Mislim, toliko lepega je to. Dejansko življenje je lepo, ne? La vita je bela. Odlično. Hvala, Mojca, moj poklon, spoštovanje za vse, kar si, za vse, kar delaš in srečno naprej. Hvala tebi, enako. Hvala. Hvala tudi vam, drage gledalke in gledalci, da ste bili tudi nocoj z nami v naši oddaji Prebujeno srce Slovenije. Hvala vam, ker ste in hvala, ker gledate to oddajo.